Jaz sem danes prišla pogledat, kako se igra bejzbol. Pa pravila, pa kaj rabiš pri bejzbolu za igro? Začnemo najprej z opremo. Ja. Okay. Vsak bejzbolist rabi najprej rokavica. Če mečeš žogo za desno roko, loviš žogco v levo roko. Lovjemeš, vržeš. Jaz imam tle prst. Zrihtala prste noter. Ja, sem jaz imam tle dva, zakaj pa tako? Lej, mezinc je eden, ki je ta zadnj, posto pa dva skupaj ali pa vsak posebej. To so različne rukavice. Važno, da imaš pavc tukaj. A mezinc je sam? Mezinc je ponovat sam, ja. Se pravi, prej, ko smo se pogovarjali, žogo, ko jo loviš v žepek noter. Ja. Zato, da te ne zabolijo prsti, ko žogo vjemeš. Okej. Okay. Mečeš pa normalno, kot da bi vrgu kamen ali pa krumpir, ne? A boste probali? Ja. Lepo, lahko žogo mu vržeš, da je bon z rukavico ujel. Super. Tudi lepo nazaj vržeš, da lahko ujeme. To so normalno podajanje med igralci. A mi vržeš žogo? Vsi iz filmov poznamo tako imenovanega pičerja, oziroma metalca. To je tist, ki iz hribčka meče žogo odbijalcu. Pač pravila igre so, ne? Patrik je naš metalec. Kako se pa pravilno stoji, če si metalec? Patrik, izvoli, pa pokažeš jim lahko, kaj je gibanje metalca, preden vrže žogo. Prvo se metalc postavi tako, da kaže rokavico tarči in da najprej roke skupi, potem pa dvigne nogo, da pokaže, da bo vrgel žogo in se odrine zadnjo nogo. Vedno glej tarčo, roke da skupi, dvigne sprednjo nogo, se odrine zadnjo in vrže žogco. Bravo, evo. Dej, roke skupi. Dvigam sprednjo nogo, pa se odrin, pa vrš. Dej! Dobar, bravo. Ok. Napadalce spoznamo potem, da imajo da uporabljajo bejzbol ki, da odbijajo žogo in osvajajo prvo bazo, drugo bazo, tretjo bazo in ko nabijo cel krog, pridejo na domačo bazo in to je ena točka. Za trening uporabljamo podstavke, da se tam začne, da ta žogo gor in je žoga pri miru in jo probaš odbiti. Potem za nadaljevanjem pride pa do tega, da ti soigralci podajajo žogo oziroma mečejo in jo ti probaš odbiti. Kaj ste, levičar, desničar? Jaz sem desničar. No, kaj smo rekli, kje je prva roka? Prva roka je spodaj. Tako, ja? Zdaj pa sam njo najprej počakala, da se pa tukaj postaviš. Tvoj cilj je, da v to mrežo žogo odbijaš. No, poskusi. Zdaj. No, počasi, da dolgo. To! Tako, kot smo imeli prej tam podstavek, je zdaj žoga pa približen tukaj čez tole rukavico letela in se pravi tukaj proba žogo zadeti. A boš ti probal prej? Ej, tole je pa lovilec, ki od metalca lovi žoge, zato da ne hodimo kar naprej po žoge, tako kot smo mi prej hodili. Mm. Tam trenutno se postaviš, gledaš pičerja, metalca. No. Ne rabiš hoditi po žogo. Kar tukaj stojiš, kot smo prej rekla, ena noga. Tukaj, ne, tukaj, režiš mi zdaj. In samo z rokam udar. No. Ok. No, je že boč, ne? Manca, zdaj pa takole, ko greš odbijati, moš imeti čelavo. Zdaj pa probljati je prav, če ti je prevelika. Prevelika. Ja, bova videla, kaj je noter obložena. No, pridi, pridi, zdaj si pa na igrišču. No, in zdaj počakaš, da ti on žogo vrže, odbiješ in tečeš na prvo bazo. Teč na prvo bazo, teč! Iz prve. Lej, zdaj naslednjo, ko igralec odbija za tabo, odbije žogo, moraš ti teči na drugo bazo. Tec!